Dragi gledalke, dragi gledalci, dober večer v oddaji Aktualno, v kateri se bomo ukvarjali z Golobovimi balkanskimi posli. V to oddajo smo seveda vabili predsednika vlade Roberta Goloba, ki pa niti ni našel časa, da bi se opravičil. Ne glede na to, bomo govorili o odprtih vprašanjih, ki so vsak dan na tapeti, nazadnje v državnem zboru med poslanskimi vprašanji. In zato sem v studio povabil novinarje, eminentne novinarje, ki si upajo, ja, v današnjih časih je treba tako reči, ukvarjati s to temo, namreč nekateri tega ne počnejo. Ali si ne upajo, ali pač so motivirani drugače. Svojo, ne glede na najavo, je svojo prisotnost opravičil Gašper Petovar, ker je zadržan z drugimi obveznostmi. So pa z mano tukaj Bojan Požar, Požar Report, pozdravljen. Mirko Majer, odgovorni urednik informativnega programa Planet TV. Dobro večer. In pa Luka Perš, prava, pika si. Dobro večer. Nekdani sodelavec Nove 24 TV. Kot sem že rekel, Roberta Goloba ne bo, iskreno ga tudi nismo pričakovali. Bomo se pa lotili treh tem. Ena je, seveda so balkanski posli z elektroenergijo, z ogromnimi dvigi gotovine in bom nežno rekel nenavadnimi posli podjetja Geni na Balkanu. Druga je ta skrivnostna druga identiteta Roberta Goloba v Romuniji, ki je imel dvojno identiteto, pa ni imel in tako naprej. In pa seveda nekaj, kar povezuje vse skupaj, to je pa skrivnostno nakazilo 103 tisoč evrov Vesni Vuković, ki je postala najprej PR-ovka, potem pa generalna sekretarka največje vladajoče stranke. Za uvod začnimo, Bojan Požar, že samo te tri zgodbe so, bom rekel, v normalni državi dovolj, da predsednik vlade odide. Mi pa žal vidimo, ne samo, da se okoli tega nič resnega ne dogaja, predsednik vlade niti ne čuti potrebe, da bi sploh odgovarjal na ta vprašanja. Ne, sej, te zgodbe so bile že tema predvolilne kampanje. Ne? In če bi se recimo v kakšni Nemčiji pa Franciji to zgodilo med predvolilno kampanjo, bi verjetno ta njihov špicen kandidat za predsednika vlade, tako ga pa nas Golob v bistvu mora odstopiti, ker bi ga lastna stranka bi ga v bistvu temu prisilila, ker ne bi pač mogel zdržati takšnega medijskega pritiska. Ne? Pa nas je pa to med predvolilno kampanjo šlo popolnoma mimo. Ne? In očitno se je pač Golob tega nekrat navadil, ne? Da ga mediji, večinski mediji tega ne sprašujejo in verjetno zdaj pač misli, da bo temu tako ostalo. Zato je mogoče zdaj tudi šokiran toliko bolj, ker ga nacionalna recimo televizija zdaj nekaj vpraša, ne, ker to je bilo pač še nekaj meseci nemogoče. Pak. Jaz mislim, da take zgodbe, mislim, takšne zgodbe, kot so povezane s tem Golobom, s tem njegovim nahrbnikom, si ne znam predstaviti, da bi v kakršnikoli državi, ne vem, Evropske unije pa v ZDA, ne, lahko nekdo prišel, bom rekel, v politično areno kot nek resni igralec. Ne? Lahko bi bil kakšen outsider, ampak nekdo, ki bi lahko pozem kot igralec kasneje prevzel vlado, to mislim, da je popolnoma nemogoče. Ne? Na Planetu ste odkrili... Bi pa sam še mogoče to rekel, no, da se ne gre, Golob ima zelo veliko nahrbnikov. Ne? Vse je tako pomembno, kot je tale nahrbnik iz teh njegovih spodnjih poslov pri nas, se ne samo na Balkanu, je tudi ta njegov nahrbnik, ki zadeva te njegove osebne odnose, ne, v kateri zapravo živi. Ne? Ker to je za politika zelo pomembno. No? Jaz se recimo ne znam predstavljati, da bi lahko bil v Zahodni Evropi kakšen predsednik vlade, ki bi bil poročen in bi hkrati javno živel za neko, neko ne vem, priležnico, zdaj pa nas je pač mediji pravijo nova spremljavka. Ne? Tako da vse to, kar se dogaja okoli Goloba, je pravzaprav neke vrste javnomnenjska in politična katastrofa. Ne? In dokler ga večinski mediji, predvsem komercialna televizija, pokrivajo, nekako še gre, ampak nekako ta mehurček poka, ne? Ja, malo bo zdaj še ne poka, ne? Mislim, lahko se pogovarjamo o nekih takih, bom rekel, mehnih, ne, prijemih, nekih, ki jih pač mi poznavalci opazimo, ne, v kakšnih medijih, ampak načeloma še ne poka. Dokler tega ne bo, bom rekel, na front page vseh teh vodilnih portalov, dokler to ne bo prva tema vseh večjih televizij, ne, pač dobro na Planetu je že, ne, pa recimo na TV Slovenija ali pa še na Pop TV-ju, dokler to ne bo tema naslovnice, govorimo o naslovnicah, no, dela dnevnika večera, do takrat pa ta zgodba ne bo prišla do zadnjega prebivalca, ne, te države. Takrat, ko to, pa to bo, bo pa seveda balon počel. Ne.
Ja, na Planetu ste razkrivali transakcije, ste se s tem nekje v začetku ukvarjali, govorimo o, tako kot je rekel Bojan Požar, tik pred volitvami je bilo. Zdaj, v ponedeljek smo slišali v državnem zboru, da je to zgodba, ki si jo izmislila SDS. V resnici pa se cel Balkan s tem ukvarja, ne? Ja, se to je. Mi 10 mesecev poslušamo od premijeja zgor te pavšalne zavrnitve. Ne? Gre za spin, gre za zgodbo politične konkurence in tako naprej. Vsebinskih pojasnil mi v vsem tem času nismo dobili praktično niti stavka. No, tisto, kar se je v zadnjem času spremenilo, morda po tisti tarči na RTV Slovenija, pa je, da ko so že zametki nekih vsebinskih odgovorov, to zgleda skrajno konfuzno. Gospod Helbl, ki trenutno vodi GEN-I, je v isti oddaji dal 2 različni pojasnili, zakaj so šla ta nakazila gospodu Berišaju. Enkrat, da je bil svetovalec, ki je zgor odpiral vrata in razlagal neko strategijo različnih vlad po Balkanu, drugič, da je bil plačan na podlagi sklenjenih poslov, potem smo slišali s tretjo verzijo premijeja v odgovorih poslancem. Skratka, lahko si predstavljamo, če bi se to kot v neki nadaljevanki dogajalo v sobi za zaslišanja na policijski postaji ali pa potem na končni fazi na sodišču, bi bili vsi upleteni v velikih težavah, ker pač tako kontradiktorna pojasnila, kot jih zadnji čas dajejo, kažejo samo na to, da vsi ali pa pač nekdo od njih, bom rekel, notorno lažejo. Ne? Luka Perš, ti si bil eden od začetnikov tega, tudi na nek način si postal zvezda balkanskih medijev, ampak dej povej mal na osnove, kje je ta glavni problem oziroma kje so očitki Golobu. Še enkrat lep dober večer, hvala za vprašanje. Ja, z to zadevo se tudi že ukvarjam rano od lanskega aprila. Dejansko sem jih tudi malce moje kolege z Planeta in Siola prehitel z nekim tako imenovanim napovednikom, ko sem napovedal, da je v resnici Martin Berišaj finančna mula GEN-I-ja. To se je sedaj po vseh teh razkritjih v medijih Zahodnega Balkana dejansko razkrilo. Bistvo težave je posledeče. Kot vemo, so potekali nekje od leti 2015 do 2022 2 sporedne bančne operacije GEN-I Beograd s 2 podjetjama Martina Berišajama, se pravi MB Consulting Kosovo in hčerinsko firmo MB Consulting v Črni Gore. In finta je v tem, kot smo tudi že ugotovili, da so se nakazovali zneske. Martin Berišaj je pa te zneske v veliki količini gotovine dvigoval in ta gotovina ne ve nihče, kam je izginila. Ne? Še več, kot sem ugotovil, mislim, da 10. maja 2019 na isti dan nakazali znesek na GEN-I, iz GEN-I Beograd na firmo v Kosovo in firmo Berišaja v Črni Gore za isto zadevo. Bistvo problema je pa to, da gre za klasičen, kako bi lahko rekel posel, cashback. Nihče ne ve, on je pač dvigoval gotovino in s svojo diplomatsko imuniteto imel zagotovljeno, da lahko potoval kjerkoli. In kot so tudi že poročali srbski mediji, gre za staro finto pretoka gotovine, denarja med diplomate. In verjetno je Berišaj bil eden izmed njih, izmed teh množice, ki so to počele. In po mojem mnenju je vsa zgodbo skuhalo na mednarodnem nivoju, jaz rečem, predvsem tajne službe, trdim ameriško. Zvedel sem pa tudi eno zanimivo ime, David Rousseau. Kot sem slišal, bi ta naj bil glaven na Balkanu za posle elektrike, energetike, plina, tudi naj bilo droga. In verjetno je GEN-I v nekem določenem momentu ujezil napačne fante in so dobili sedaj to afero. Tudi sam sem pa razkril podatek, da je v tujini vloženo obtožnico na 250 straneh, kjer se očita tej tako imenovani balkanski elektroenergetski mafije oziroma hobotnice, da bi naj neznano kam izginilo vsaj 5 milijard evrov v preteklih 20 letih. In kot kaže, moj podatek ni iz trte zvit,
Saj je potrdil mojo informacijo tudi srbskem imenu Dragoslav Vujčić in povedal, da je obtožnica vložena v Nemčiji. Enako so tudi trdili, so to potrdili informacijo v srbskem magazinu Tabloidu. Njihov urednik, njihov glavni urednik pa je tudi povedal, da je slovenska mafija častila 9 milijonov evrov za Kurtija. Zdaj pa vsak se lahko razlaga, koga je imel v mislih za mafijo. Ja, jaz sem šel na Kosovo, v Prištino, pridobil sem, evo, tole je več kot 100 strani, dve parlamentarni komisiji sta na Kosovu, ki se ukvarjajo s to problematiko in sogovorniki, ki pa, to moram povedati, si niso upali pred kamero, zato ker pravijo, da je tukaj zadi res mafija, da je ta Golobov posel oziroma Genij posel samo vrh ledene gore. V teh poročilih razkrivajo še mnoge druge posle, gre v desetine milijonov. Gre pa za to, da je nemogoče, ne? Zdaj, če bi pustili, da seveda je logično, da direktor Genija ne upravlja teh poslov neposredno. Ne? To je vsakomu jasno, ampak a je mogoče, oziroma a kdo sploh verjame, da predsednik uprave Genija ne ve, kaj se dogaja in na kak način se posluje. Ne? To je mafijsko poslovanje, podkupovanje politikov za višjo ceno, na račun tega vsi plačujemo višjo elektriko, ne samo Kosovo. Če smem, že kar je znanega karakterno o Robertu Golobu in iz časa na Geniji in zdaj tudi za časa vodenja vlade, je pač dejstvo, da želi obvladovati igro. Se pravi, če gremo na posel, sem prepričan, da takšne transakcije, tudi verjetno mnogo manjše, niso šle nikoli mimo njega. Sicer pa pogledajte, če se spet vrnem na tisto tarčo pred nekaj tedni, tam smo slišali stvari, ki dobesedno žalijo slovensko javnost od gospoda Helbla, namreč da ima na primer matica oziroma matično podjetje v Sloveniji skrajno omejen dostop do poslovne dokumentacije podjetja hčerinskega, ki ga v Srbiji vodi isti človek, kot vodi matično podjetje v Sloveniji. Dvakrat je bil to gospod Koprivnikar. Kaj naj si človek pri tem misli? Da torej gospod Koprivnikar številka ena ne more upogledati v dokumente gospoda Koprivnikarja številka dve. To je pač ponižujoče do slovenske javnosti, definitivno. Bojan Požar, zdaj je nedvomno jasno, da so šla nakazila na podjetja Berišaju. To zdaj ni več nobenega dvoma, to je zdaj celo Helbl potrdil. In jasno je tudi iz kosovskih poročil in iz črnogorskih, da je on dvigoval gotovinske zneske. In sicer to v zneskih tako ne 10 tisoč, ampak 100, 200, celo 300 tisoč evrov naenkrat. Da že to je dovolj. Ne vemo, kam je ta denar šel, predvideva se, da za kampanjo Kurti, ampak ne glede na to je dovolj, da gre za zelo, zelo, zelo sumljive posle. Ne? Ja, zdaj, mislim, tukaj je več problemov. Ne? To, najprej, ko si pač že omenil te dokumente, ne? Jaz upam, da niso v albanščini. Prevajamo, imamo velik problem, so v albanščini. Ne, hočem reči, ves ta model kaže, tudi če zdaj, recimo, Golob ne bi bil v politiki, ne? Ne bi bil predsednik vlade ali pa da bi, recimo, ostal samo direktor državnega podjetja, ne, ta posel kaže, kako v bistvu slovenske državne firme poslujejo v tujini. Ne. Kaj se, dobro, okay, lahko razumemo, Genij je bil pač v neki konkurenčni boji na Balkanu ali pa še kjer drugje z nekimi drugimi energetskimi podjetji in ne morejo pač take stvari tudi očitno tudi podkupovati. Ne. In to, ampak zdaj, ker je to državno podjetje, je pa seveda vprašanje z nekega moralnega pa tudi poslovnega vidika, ali to zdaj mi lahko davkoplačevalci toleriramo, ne? Da nekdo uporablja v imenu vseh nas, ne? Tudi davkoplačevalski zdaj za podkupovanje nekih lokalnih politikov in podobno. Ne? Ker konc koncov Genij je imel toliko denarja, da je lahko pa bi tudi kupil volitve, ne? Kjerkoli v teh manjših balkanskih državah. Tako da to je, se mi zdi, en problem, ne? Ki zadeva čisto osebno Goloba. Zdaj, to, kar je Mirko rekel, to popolnoma drži. Verjetno ni nič koga, ki bi bil tako naivn, da bi mislil, da je neka 2 milijona evrov nakazila nekemu Berišaju, ne, pač karkoli pač Berišaj recimo takrat bil, da gre lahko to mimo vednosti Roberta Goloba, zagotovo ne, ne. Tudi, če on ne bi bil po svojem, mislim, principu dela nek control freak, če bi bil običajen direktor, bi take stvari vedel. To so preveliki zneski, ne. Pa tudi to ni bila edina operacija, teh operacij je bilo verjetno še veliko, ne. Zdaj, po mojih informacijah, ki jih imam, zdaj, iz teh obveščevalnih krogov lahko pač prenesem, ne, ne bom tako, ne upam se tako operirati z imeni, kakor Luka prej, ne,
so si ta denar konkretno zadeve išajali. Iz tega posla razdelili štiri ljudi. Ne? Eden od teh je bil ta, ki ga pač, o katerem se pogovarjamo, gospod Berišaj, potem ta drugi je bil znan kosovski politik, ta tretji je bil visok uslužbenec Gena in četrti je bil predsednik ali direktor enega znanstvenega, tako enega znanstvenega inštituta. Ne? To je šel ta denar v okol. Ne? Zdaj, kar se pa tiče, kaj so plačevali Berišaja. Ne? Gospod Helbl je povedal v bistvu dve verzije, takrat v Tarči. Ne? Zdaj, po mojih informacijah, ki jih imam, te informacije so iz obiska predstavnikov, oziroma iz obiska Knovsa na Sovi. Sova ima kopijo pogodbe ne? In ta pogodba potrjuje eno od teh verzij, ki jo je povedal Helbl. Ne? Ampak zagotovo ne tisto verzijo, ki jo je povedal Berišaj na zaslišanju pred parlamentarno komisijo v Kosovo. V takem primeru, po mojem, nikoli ne moramo izključiti tudi možnosti, da nobena od verzij ni prava. Lahko je celotna pogodba fiktivna in služi pranju ja. Denarja. Ja, to se ja tudi, no, ampak recimo, vemo, ne, da je pač Knovs šel preiskovati, kaj je pozapravo slovensko večevalne službe vedo o teh poslih. No, ampak kaj je zanimivo, no, mene je pač eden izmed teh, ki je bil na pregledu, teh poslancov, rekel, da je iz dikcije tistega poročila, ki ga je Sova pokazala predstavnikom Knovsa, razvidno, pa to je pač njegovo subjektivno mnenje, da je očitno Golob kot predsednik vlade naročil Sovi, da naj Sova zve, kaj bi lahko na Balkanu imeli proti, kaj je doslej že znanega, ki se ga lahko uporabi proti njegovemu pač proti njemu, ne, kot predsedniku vlade. Ne. Tako da tukaj so, bom rekel, zelo, zelo velike igre. Ne. In najmanj verjetna je pa seveda ta, ne, da bi si to zmislila neka politična stranka pred volitvami, pa tudi, če si je zmislila, to v bistvu ni pomembno. Veste, če jaz vem kot novina za neko informacijo, ki je pomembna za javnost, je konc koncev za javnost vseeno, kdo mi je to povedal, pa zakaj mi je povedal. Važno je, da jaz korektno predstavim in potem se naj javnost odloči, kaj pa kako je. Boja, največje politične afere, ameriške, Watergate, so bile iz točno tega motiva. Politična konkurenca je dala nekaj v javnost. Poglejte, čisto nič. In kaj potem, ne? Woodward in Bernstein si nista nič sama izmislila. Vse jim je povedal takrat namestnik tedanjega direktora FBI, gospod Feld, ki mi je vso afero Watergate dal na plan in zdaj mi govorimo o velikih preiskovalnih novinah in tako je tukaj. Ne? Zdaj, kje je Planet TV dobil tiste številke, je čisto irrelevantno. Oni so jih objavili, številke držijo in kljub temu glavni akter teh spornih številk, teh spornih poslov je kasneje postal predsednik vlade in zdaj pač smo, kjer smo. Ne? Ampak tale del, da je naj bi Robert Golob naročil Sovi, da razišče, kaj je lahko se uporabi proti njem, ne? Uh-huh. To je zdaj v stilu tistem, ne, država, to sem jaz uporabljam ja, državo jaz kot vem, moj osebni pač, aparat. Ne? Jaz, koliko jaz vem, te stvari funkcionirajo tako, da se pravzaprav gre neka ustna prošnja, ne? Zdaj, jaz govorim čisto tako, kot je pač meni povedal, da poteka ta metodologija dela. Skratka, predsednik vlade ali nek njegov vodja kabineta ali državni sekretar za nacionalno varnost prenese neko željo vodstvu Sove in potem oni nazaj pisno odgovorijo, ne, to preformulirajo v neko tako, bom rekel, legitimno ne, odločitev Sove, zakaj to počne. Ne. Knovs je pač to slučajno ugotovil, tako kot je takrat ugotovil tisto sporno zaposlitev Lepe Nataše in tako se pač zdaj te stvari dogajajo. Ne. To se mi zdi, da ta stvar pojasni tudi praktično vse, kar gledamo v zadnjem času ali pa že kar nekaj mesecev, kar se dogaja tudi na notranjem ministrstvu. Ne. Menjava notranje ministrice, menjava generalnega šefa policije. Ravno ta teden smo bili priča, sicer kratek ekskurs v stran od glavne teme, totalnemu ponižanju prejšnjega direktorja policije, ki je zdaj poslan na policijsko postajo v Škofji Loki. Vprašam se, kako gre to skupaj z... Vendar z isto plačo. Res je, kar je dvakrat slabo, ne? Ker potem preplačane ljudi pošiljamo za kazen neke lokalne biroje. V glavnem vprašam se, kako gre to skupaj in mislim, da bi se večina volivcev v Sloveniji morala vprašati, kako gre ta stvar skupaj z obljubo, da bo zdaj kaj drugače. Ne? Sej tako, da smo ljudi, ki so včeraj vodili cel aparat slovenske policije, poslali v Škofjo Loko, tako hudo še ni bilo. Ne? Zdaj, meni so rekli, da ima državni tožilec na Kosovu že spisano ovadbo zoper Berišaja z sumom pranja denarja, ker enostavno 300 tisoč evrov dvigen tudi na Kosovu ni dovoljeno. Ne? To je praktično nemogoče, če ni odzadi nekega pokritja. Poleg tega je pa še ena zanimiva zgodba. Ne? On je to delal kot diplomat, on je dobil državljanstvo Kosova, on ni bil državljan Kosova, je dobil državljanstvo Kosova dan pred tem, pred je postal diplomat. Ne? Kar še dodatno potrjuje, da je šlo za hudo kriminalno dejanje. No, jaz mislim predvsem, da je bila to sestavni del tega posla. Ne? Onda neki denarje naprej,
zato bo pač kosovske oblasti dajo status diplomata, pa mislim, da je bila to tudi nek praktičen vidik, ker s tem se je zagotovil neka vrsta imuniteto, ne samo za prenašanje denarja preko meje, če ga slučajno kdo prime, ampak tudi potem, ko pride do kakšnih postopkov. Ne? Vedno je lažje pač, bom rekel, operirati, če si diplomat, kot če si navaden državljan, pa imaš navaden potni list. Ne? Ampak je pa zato zgodba danes toliko bolj brutalna, ker dejstvo je, da je slovensko državno podjetje ne, na nek način financiralo sporne posle, v katerih ni povezan samo zdajšnji predsednik vlade, ampak tudi tuji diplomati. Se konc koncev bi lahko bil ameriški, ali pa ruski diplomat, ali pa kitajski, karkoli, ne. Zdaj pa slučajno samo kosovski. Ne. Beriša je slovenski državljan. Ne. Bi mogel Furs ga raziskovati? Od slovenskega državljana. Vemo, da je dvigoval gotovine, to zdaj ni več sporno, ne? Ampak zakaj si kje raziskoval, imaš kakve informacije, a se Furs bo s tem ukvarjal ali ne? Meni se zdi to logično vprašanje. Slovenski državljan, ki dviguje enormne količine gotovine iz slovenskega podjetja. Priznam, da se s tem še nisem ukvarjal. Bom jih pa z veseljem, upam, da enkrat prihodnje kratkem poslal nekaj novinarskih vprašanj. Se strinjam s tem, kar si povedal. Moramo vedeti, če se jaz namotni, je Berišaj v resnici po narodnosti Črnogorec, ker se je v Črni gori rodil in potem kot mlad študent prišel v Slovenijo in dejansko od tistega časa že kreiral dogajanje politično v Sloveniji. Ker kolikor sem jaz slišal, sem slišal, da gre za zelo vplivno ime, pozna se tako z politike z leve, tako z desne, ne samo slika Janez Janša, se je slikal tudi skučeno itd., kar je pa najmanj pomembno. Ja, on je imel stranko tukaj, ne? Na prvi demokratičnih volitvah je nastopil s svojo stranko. Sedaj pa mislim, da ima inštitut za albanske vprašanje nekaj takega. Evo ga, lahko njemu pošleš, da ti prevede, no? Če se malo pohecamo. Ja, sigurno bo kaj vpadlja. Ja. Kar sem hotel povedati, pač, kot se je izkazalo, je pač afera eksplodirala po tistem mojem razkritju, ko sem objavil podatke iz Erara. Da so pač v hčerinske družbe Genija, se pravi, no, v Albaniji, Bosni in Hercegovini in v Srbiji nakazali skupaj 81 milijonov evrov. Evo, tukaj lahko malce pokažem, kam malce samo toliko. Evo, ta prvo je pač malce so majhne številke, se upravičujem, ampak toliko, to je evo, Genij Beograd. Evo ga, iz obdobja med 7. augustom pa do med 7. augustom 2019 in 9. oktobrom 2019 so nakazali okrog, mislim, da 4 milijone evrov. Lepo, ne? Fajn, lušno. Potem med obdobjem, se pravi 27. oktober 2020 in 4. 11. 2021 so nakazali na Geni Tirano 14 milijonov evrov. Ne pozabimo, februarja 2021 so imeli na Kosovo volitve parlamentarne in zmagal je Albin Kurti. Ko smo tudi takrat ugotovili, je pa zanimivo to dejstvo bilo, da je svetovalec Baracka Obame, Aaron Shadurai, sodeloval tako v volilni kampanji Albina Kurtija, kot pri predreferendumski kampanji za čisto pitno vodo pri Niki Kovač. In Niko Kovač je, kje je bila štipendijska fundacija? Barack Obama. Evo. Potem, tukaj imamo, da so od 16. junija 2015 do 31.6.2020 nakazali, evo ga, to je prvi papir, kolem, to je druge, pa tole je tretje, nakazali 60 milijonov evrov. In meni je to največji škandal v tej aferi. Ok, namoti me, če ste nakazali denar, ok, ste že imeli nek razlog. Ampak kom je ta denar izginil, ne? Kom je to šlo? Kom je šlo? Poleg tega sem pa še videl, da so nakazovali v Geni Istanbul, Geni Kijev, pa tudi v Dubaj so nakazovali denar. In problem je to, da nihče nima na tem kontrole. Ne?
Saj, sam predsednik uprave Genija sedanji, Helbel je priznal, da kot matično podjetje nima na tem kontrola. Ne? Kar je bedarija, ne? Mislim, kar je tudi lepo povedal gospod Ivan Simič, takrat zanič v Arene. Še večji škandal je pa to, to pa ne morem razumeti, da ne more nič urgirati glede tega SDH. To me je pa katastrofa od katastrofe. Kot najvišji nadzorni organ Genija in vse, ki more, kot država, ki ima kontrolo nad Genijom, enostavno ne morejo nič. In tale Geni je žal postal direktno državo v države, če lahko tako povemo. Njim enostavno še ne more nič. Pa lahko tudi, naprimer sedaj, ko so razkrivali Miloviča, naprimer, ne, so se tudi v srednji mediji trudili, da bi prišli do kakih podatkov o radnih. Nič. Njim oni ne odgovarjajo nič. In to vemo vsi, ko je tišina, nekaj zelo smrdi. Niso se vam trudili, ne? Ko je recimo, ko je prišel takrat ven, tisti, ko je splavil tisti kredit zvezi z SDS-om, iz Banja Luke, je Pop TV takoj poslal tja novinarsko ekipo, za novinarko Jelena Jovovo, ki je kasneje potem postala evropska poslanka, pa je šlo za kredit v višini 500 000 evrov. Tukaj, ki gre za 1,5 milijona ali pa 2 milijona, samo v enem poslu, nobena v televiziji, razen pač ti si bil dol, ni poslala tja dol svoje ekipe. Nikoga niso poslali dol, ne? Niso se trudili. Če bi se trudili, bi vsak dan tukaj na Dunajski bila televizijska ekipa pred hodom v GEN-I in bi se spraševali Koprivnika, kakva okay. Hebla in podobno in podobno. Ne? Če se za hip navežem še na GEN-I, kaj je bilo rečeno kot država v državi, tukaj se bomo hiter dotaknili še enega področja, ki ga po vseh razpoložljivih informacijah preiskuje tudi Nacionalni preiskovalni urad in to je način sporne tihe privatizacije te družbe iz državnih v privatne roke. Mogoče anekdota. V Ljubljani obstaja odvetniška pisarna, ime te pisarne je meni znano, ne bom samo zaradi tega, ker je človek dejansko samo inicijativno izstopil iz posla, ki mu je smrdel. Skratka, odvetnik, kateremu je pred leti se približal Robert Golob posebno z željo, da napletejo takšno lastniško strukturo, da bo pač težko menjati nadzorne svete, da bo pač tudi težko določati politiko plač, nagrad in tako dalje. In ko je videl že, kakšne so želje v okvirih zakonodaje, ki pa velja tudi Lahovnikovega zakona in vsega, je ta odvetnik dejansko zavrnil vsakršne nadaljne pogovore s temi ljudmi, tudi gospodom Ribičem, ki je sodeloval na strani Elektra Ljubljana v tej schemi. In potem sem jaz tega gospoda, tega odvetnika nekaj let kasneje tudi klical, preverjal pri njem informacijo, ali je res, da je že obslutni, kaj se pripravlja, odstopu od skrajno sporne prakse in je rekel, da najbrž razumem, da o tem nikoli do konca svoje odvetniške kariere ne bo govoril, ni pa tega nikakor zanikal. Skratka, ljudje, ki so samo malo povohali, kako se je Geni odlepil iz državnih v neke druge paradržavne roke, so bežali od tega, vsaj kdor ima kanček dobre vesti. No, vse to, že vemo, kakvi so bili problemi pri zamenjavi Roberta Goloba, pa gre za, lahko temu govorimo, 100%. Ne pri zamenjavi, pri ponovnem. Ne pri zamenjavi, ja. Pri želji, pri ponovnem imenovanju, ja. Gre za 100% podjetje, 100% državni lasti. Zaštrikali so tako podobno kot Borut Jamnik s svojo modro zavarovalnico, da se ga praktično ni dal zamenjati, ne, oziroma je zamenjati novega postaviti, ampak odzadi to, kar je rekel Luka, ne, je lastnik, ki je v tem konkretnem primeru SDH, ki je mogel v nekem trenutku to dovoliti, da je do tega prišel. Se pravi, je bila politika neposredno upletena v to, da je sploh se to zaštrikalo. Ne, neposredni lastnik GEN-I je pač GEN, ne? Se pravi GEN energija. Ne? Ja, ampak, državno podjetje, ki je to v prvi fazi, bom rekel, dovolilo, ne, te zgodbe. Ne? Ampak to ni, lejte, to ne gre za to, ali to dovoli nek SDH, ali to dovoli GEN energija, predsednik uprave, kdorkoli. To je bila pač neka stvar, neke vrste politična odločitev. Ne? Mislim, ne, ni se sveda direktno reklo, zdaj ti je Robert, ti lahko to privatiziraš, ampak on je postavil, bom rekel, znotraj te politične scene, si je uzurpiral nek del, nek svoj kolač, nek del oblasti in potem nišče ni bil pač proti temu. Dobro, zdaj to preiskuje policija. No? Ampak, hoče reči, politika ga ni ustavila, čeprav bi ga v nekem trenutku morala. Če ga kdo poskuša, ne, ampak ki bi jaz še navezal na negativno selekcijo v slovenski politiki. Ne govorimo o tem konkretnem primeru, od tako sofisticiranih pravno-korporativnih poslih, da jih dejansko slovenska politika, tudi nek minister za gospodarstvo, recimo, ki je uradno bdel ali pa naj bi bdel nad plačno politiko neke GEN energije, GEN-ija in tako naprej, dejansko ljudje, ki so na najvidnejših političnih funkcijah, niti približno ne razumejo, kaj se v nekem GEN-iju interno dogaja,
proti celi vojski korporativnih odvetnikov in vseh ostalih, ki sodelujejo na drugi strani za velike denarje. Ja, pa še en podatek je pomemben. Gre za podjetje, ki obrača milijarde, nekaj 10 milijonov je drobično. Lete, ko se je Golob odpravljal v politiko, pač zdaj, ne, se je bil Ježek zdaj, sem jaz tam, bom rekel, spraševal te njegove znance, pa bivše sodelavce, ljudi, ki ga dobro poznajo. Ne. Tako se mi je zdel po neki oceni, recimo, da bi bil lahko težak nekaj milijonov evrov. Ne. Tako je bila pač neka moja taka osebna ocena. In so mi ljudje, ki ga rekli, so rekli, Bojan, moti se, on je težak nekaj 10 milijonov evrov. Jaz to nisem verjel, samo ko zdaj vidimo te številke, ne, 100 milijonov, ja, 100 milijonov sem, mi je pa to jasno in je to seveda čisto možno. Ne. Mi smo zdaj, v bistvu je on edini primer direktorja državnega podjetja, ki ni premožen, ampak je obogatel, ki je postal milijonar. Ne. Tega doslej ni. Zdaj ta recimo njegova plača, ki jo pač zdaj mediji javno objavljajo, ta njegova plača je recimo 10-krat večja približno od plač, ki jih imajo ostali državni direktori v Sloveniji in je primerljiva z plačami v energetiki, v velikih zasebnih podjetjih v svetu, ne, pa v Evropi. Ne. To je, kaj takega je, jaz ne vem, to si sploh ljudje predstavljajo, ne, ampak kaj takega se še ni zgodilo Slovencem, kot se je recimo zgodilo zdaj bo veku s tem, ko je pravzaprav se pojavil ta Golob. Ne. In izraz oligarh v njegovem primeru absolutno drži po vseh kriterijih. Vem, samo pogledaj, oligarhi v Rusiji so obogateli z neko komercialno trgovino. To pa res. So si res pregrabili tam eno delo neko premoženje, pa so trgovali in so obogateli. Golob je pa obogatel kot direktor državnega podjetja. To je tako, da bi recimo na enkrat obogatel direktor RTV-ja, bi postal milijonar. Odkot? Halo, ne? To se, ne? Odkot? Ja. Ne? Bomo šli tako naprej. Odkot? Dajmo se spomniti enega posnetka, ki je zakrožil pred volitvam, pa smo ga že kar pozabili. Ne? Gospod Jaram 15%. Ne? Sam poglejmo, tukaj se je začel. Ne? To je še iz časov, ko je bil, mislim, da še pod Istrabenzom. Ne? Ma ne to. I on je, pazi, 51%, on je gazda. Znaš ti koji je men trebao napor se učiniti, gona da njega umolim da on od toga ostupi i da kaže dobro, hajde jaš 15%. Jebo, znaš šta to znači, pa ko ti to uradio? Pa? E, pošto je nosioc tamo toga projekta, ti znaš, moj jerani prijatelj Robert Golob, je me svataš, što je doktor, što je bio, sve znam. E, ja kaj Robertu, molim te, učini ovo radi mene, prihvati li 15%. A ja ću tebe kao Roberta Golob obaziti vam kod sebe u firmu, u Intrade. Ma ne, ne, kod sebe u Intrade, ba ti si moj jaran, jebi ga, pa i zajedno ćemo se boriti, pa u pizdu vatra. I to je tako prihvaćeno. Zato je po tom osnovu ostalo 15%. No zdaj si predstavljate, zdaj je Robert Golob po 9 mesecih vladanja gre na prvi državni obisk v tujino. Kaj je bil pri Macronu, pa kaj je bil pri upapežu, to je bilo vse tako prijateljsko. Ne? Prvi uradni obisk in prvi uradni obisk gre v državo, ki imajo te posnetke. Ker tajna njihova tajna so te posnetke, bom rekel posname. Zdaj si predstavljate, da tole je karmo. Ne? Pride v državo, ki imajo te posnetke in potem ni čudno, da naenkrat začne obljubljati dodatne milijone, ne, pri vključevanju BIH v Evropsko unijo. Ne, ne. In pol smola, ne, dan, dva ali par dni potem pride poročilo o preiskavi ljudi, ki so zdaj na pomembnih položajih pod Robertom Golobom. Ja, sam, tam je še nekaj, rekel so še neke finese, ampak ne samo to, prej pa aretirajo, ne, vidnega politika, socialnih demokratov iz Velenja, ja, ne, zaradi dilanja s kokainom. Ne. Vse se naenkrat zgodi, ne, potem, ko je bil Golob v Bosni, ko je prišel iz Bosne. Ne. Še malenkost samo za okvir tega posnetka. Ne. To, kot ste tudi samo omenili, je iz obdobja, ko je dejansko stvar še ni bila genija, ampak je bilo to v okviru Istrabenza pod vodstvom Igorja Bavčarja. Danes je s časovne distance že toliko znano, da je v tistem času Igor Bavčar, bomo rekli, nekako tako prisilno kohabitiral z Robertom Golobom. Kaj to pomeni? Težko naj bi delal z njim. Vse, kar je bilo uradno dogovorjeno na velikih sestankih Istrabenza, je na koncu Robert Golob menda, tako viri, naredil na koncu po svoje. Ne, da bi to komorkoli povedal ali na poti obvestil. Edino, zaradi česar naj bi tudi Igor Bavčar nekako potrpel z njim, pa je dejstvo, da je bil s svojimi mejnimi potezami ali pa tudi dosti krat že čez mejo, dober za posel. No, in zdaj, čeprav spet to nima z našo današnjo temo direktne povezave, ironija je, ne, da Robert Golob, ki je bil kot gospodarstvenik dober za posel, je zdaj Robert Golob, ki je kot premier s svojimi ukrepi, davčno politiko in podobno katastrofa za posel. Tako da,
Ja, zdaj je bil on dober gospodarstvenik, verjetno zaradi teh mejnih poslov, ne, zato ker je bil sposoben, saj glede na to, kar se z Genijem dogajalo po njegovem odhodu. Ne. No, ključno za ta njegov dober posel v tistem času, IG, pa potem Genij, je bilo to, da je pač so pridobili pogodbo za podajo nuklearne energije iz Krškega. Ne. Ja. Ampak to sam Golob... Bil je agresiven. Ja, ampak sam Golob, če ne bi imel neke politične podpore, če ne bi bil tam Bavčar, neki gralec, ne, večji od Goloba, ne, potem takem, ne, zdaj, če bi bila midva odprla to firmo, ne bi dobila, ne, tega. Zdaj, če bi imela midva Goloba, ne bi dobila. Skratka, splet nekih okoličin je povzročil to, da je Golob pravzaprav postal nek uspešen direktor nekega Genija. Ne. Luka, a je Bavčar kaj povedal? Si govoril z njim? Ne, popolnimo nič. Nismo enkrat samo nek meri smo poslali, ampak ni se nič spominjal. Bi se ponavezal na besede Bojana, glede njegovega premoženja in to. Opazil sem članek v srbskem informerju iz 23. januara 2023 in so napisali naslov dosje vseh dosjejev in so dejansko zbrali vsa medijska poročanja v tej zadeve, GNI in balkanski posle. Analiziral je pa mislim, da nek pripadnik, nek bivši pripadnik tajnih služb vse te medijske objave in med drugim tudi piše, zdaj, če to res je res, če ne, to lahko vsak oceni sam, da bi naj bil Robert Golob težak 100 milijonov evrov in tudi tam so jasno zapisali, da se Beriša in Golob v resnici zelo dobro poznata, da nista nobena tujca. Zdaj, dokaza nimam, to je piše v tistem članku. Povedal bi pa to, na primer te balkanske finte s temi hidroelektrarnami. Gre za en modus operandi, en posel je bil Robert Golob, Obala po domačbeno, drugi posel Obala, na primer hidroelektrarna Vrbas, pa so izvedli preko hčerinske firme Viadukt, fante iz splošne plovbe. In kaj se je zgodilo? Oni bi morali ta posel narediti. V tem času je veliko člankov v tej hidroelektrarni Vrbas. Mislim, da je šlo 10 milijonov, kar nekaj milijonov. Potem pa, ker so jim odzeli koncesijo, so šli na, kaj mislim, da je neko mednarodno trgovsko sodišče v Washingtonu, nekaj takega. In so, glej ga zlomka, tam tožbo dobili in sedaj morajo bosansko država njim plačati 20 milijonov. Ne? Mislim, to je precedens od precedensa. Ne? In zdaj, ko smo že načeli glede tudi njegovih balkanskih poslov, ker ste nakazali Bosno, ne? Potem moram povedati, kaj se je dogajalo še na Kosovo in Makedoniji. Naprimer, v Makedoniji je, kot sem tudi sam napisal članek, mislim, da je leta 2014 je neka institucija Evropske unije napisala članek najbolj sporne elektrozadeve v Makedoniji in ena izmed njih je tudi kartelno dogovarjanje, ki so se ga šli Geni, Rudnap in še eno podjetje. In moramo vedeti, da sta bila Geni in Rudnap kot neka dvojčka dejansko, ne? Oziroma lahko bi rekli tudi, da je bil Rudnap nek starejši brat, ki je podpiral mlajšega brata. Ne? In tukaj imam, evo ga, pa malo Erar podatke, ne? Evo ga. Naprimer, od 18. novembra 2011 do 21. decembra 2012 so izvedli 25 bančnih transakcij na podjetje Rudnap, ki ima sedež na Cipru. In glej ga zlomka, ko se vi, mislim, da je celo Novo 24 o tem pisala in poslala vprašanje Geniju, so oni rekli, da je šlo za pomoto. Halo? 25 bančnih transakcij v višini 3,5 milijona evrov je kaj, pomoto. Mislim, kdo ima koga tukaj za bedaka, po domače povedal, ne? In zelo verjetno je tukaj šlo, po mojem mnenju, za dva scenarija. Razkrilo se je, tudi to je ta komisija tudi razkrila, da je GNI Beograd dobil, se pravi, od 2008 do 2012 83 milijonov evrov vrednih poslov. In to je tudi tista izjava Astrid Gašija, ki pove, da je GNI del srbske energetske mafije.
Pa sodeluje pa, mislim, da Vojin Fazlić pa Damir Fazlić. Malo sem pozabil. Glavno gre za podjetje Rudnap. In tukaj zdaj lahko si mislimo dve zadevi. Ne? Rudnap je bil glavne, Genij pa takoj pod njim. In zdaj, ali je to šel tudi nek cashback posle, ali pa so prvo odkupovali elektriko od Rudnapa in potem drago prodali Kosovo. Rudnap je pa dvakrat zaslužil. In potem, zanimivo je to, da je celo stranka Albina Kurtija označevala Genij za mafijo. In zelo verjetno, kot se sedaj zgodba kaže z Berišajem, je Berišaj z svojim vplivom v IFMS-u, vsi vemo, kdo je IFMS, Zijad Bečirovič, ki je tudi takrat nastopal v Tarče. Naprimer, tudi to sem odkril, da je Zijad Bečirovič tudi lahko zelo verjetno posredoval za en posel Genija v Makedoniji za sončne elektrane, v katerih so pompozno pisali, mislim, da junija 2022 je bila neka otvoritev, sem videl članke, tudi na Siolu sem videl. In kaj je verjetno tudi postal za nagrado Bečirovič, svetovalec Zajevskega, ne? Če se namotem, je postal. Zajev. Zajev, ne Zajevski, Zajev. In tu gre za nek dolgotrajni modus operandi, kjer, kot je priznal lepo Helbel, da koristijo diplomate. Ne? In ko so 2012 malce tako stisli na Kosovo, so šli po drugi poti. In prek Berišaja. Ne? In to se je pletlo, ta ves se že plete 10 let. In če, če ste gledali podatke, novice iz leta 2021, kdo je spet bil zmagovalec poslov na Kosovo? Spet Genij. Ne? To moram vprašati, ne? Kaj je Zijad Bečirovič delal v Tarči? Zakaj so njega povabili? Ja, po mojem je to bil nek damage control, ne? Jaz mislim, da je on, ja. Zdaj, sam je pač prišel tja, tudi se je verjetno vedel, ne, da bo šel v neke obračune z Janšo pa z SDS-om. Kar edin je bil, bom rekel, z vidika nekega novinarskega fairplaya, je bil pač problem v tem, ker vprašanje, koliko ljudi, koliko gledalcev Tarče, pravzaprav ve ta background, ne, ozadje Bečiroviča in pa recimo stranke SDS. Ne? To pa tudi v Tarči tega niso povedali. Ne? Bečirovič je bil, oziroma je še poročen, čeprav slišim, da ima dva zakona, enega tukaj, enega pa na Balkanu, da je tukaj poročen z bivšo direktorico Inštituta Jožeta Pučnika, ne? Ki je bila potem v nekem momentu, in on je bil takrat kar nek pristaš SDS-a in tako dalje, ne? Pri navijač SDS-a, in v nekem momentu, ko se je gospa pač, ne vem zdaj točno zaradi kakšnih okoličin, šla tukaj z inštitutom, ko je bila pač zamenjena, so jo stavljali, karkoli, takrat je tudi Bečirovič potem prišel v neke spore in to je neka zamera do Janeza Janše in podobne te stvari. Tako da te stvari je treba pač malo poznati, takrat, kada pride nekdo na televizijo in začne neki govoriti, seveda treba pač, kaj je zdaj tukaj neki odzadje, ampak Bečirovič, mislim, da je tudi ta problem. Ja, ampak iz njega vidi, kakšno vlogo bi on, kaj bi on lahko izjasnil. Ja, se pravim, da je prišel tja, pač, da je skušal nekako povedati, da je to neka zgodba SDS-a, ta legend i Balkan, ne? Kot neka referenca, ne? Kot nek človek, ki pozna neke balkanske, bom rekel, sceno, ne? Poslovno, politično in tako dalje, kot neke vrste referenca. Ne? Jaz se nisem vedel, zakaj se je tam tako čudno vedel, ko je govoril vse, da ima nekih 20 sestankov, pa da ga bo Clinton klical, pa zvečer ga bo še Biden klical in podobno, ne? Tako da bi ostal bi doma, ne? Pa bi ne prišel Tarči, pa bi doma delal, pa tako dalje. Dvigovanje cene v prime timeu nacionalne televizije. Pa še to, no, meni tudi čudno, govori popolnoma neumne stvari, ne? Govori o tem, da on ne more govoriti o tem, s kom se srečuje, pričemer po vsakem srečanju, ki ga ima, objavi sliko na Facebooku. Ne? Govori, da ne pozna Vučiča, na Facebooku ima 10 slik, ki se objema in rokuje z Vučičem. Ne? Hoče reči, zelo nerelevantne za pripovedovanje teh zgodb, ne? In to me čudi, da pač na Tarči, da so ga šli povabiti. Ja? Dajmo pogledati, ne, zato ker je zdaj zgodba je več ali manj raziskana, kot je možno pride do podatkov, ker več podatkov je samo še v Geniju, oziroma Genij lahko pogleda, kaj se tam dogajalo, kam so dejansko šle transakcije, kam vse. Ne vem, če lahko Genij pogleda. Lejte, jaz sem govoril z prejšnjim predsednikom uprave Gen energije, pa Gena, ki je lastnik. GNI in mi je sam pač povedal, da je zahteval neke poslovne podatke, ne, od hčerinskega podjetja in mu jih niso dali. Ne.
Mislim, niso mu jih dali, ne tako, da so mu rekli, da mu jih ne dajo, ampak so ves čas odlašali, ja ne moramo prihoditi in čakamo na skupščino in podobne stvari. Ne. Skratka, GEN-I očitno ima nek modus operandi, ki je res podoben temu, kar je prej rekel Luka. Ne. Obnašajo se kot država v državi, zdaj pa sploh, ker so pokriti, ker je njihov človek predsednik vlade, en kup teh njihovih vodilnih ljudi je pa raztresenih in vodi ta državna podjetja. Se danes so vsak, gledajte, danes sem dobil nek podatek, da se trenutno 40 ljudi iz GEN-I prijavlja za nadzornike različnih državnih podjetij. Ne. Se to je res kot država v državi. Ne. Pa mislim, zdaj malo smejimo, ampak si predstavljam, da bi se to dogajalo, ne vem, da bi Petrol naenkrat vodil vse v tej državi, ali pa Telekom bi naenkrat vodil vse države. Mislim, to je res smešno, ampak mislim, neka država skuše. Cinično bi človek rekel, da je neverjetna koncentracija talenta v enem podjetju. Tako, ne? Jasi, zato so biti tako uspešni. Pazite, kakšne plače imajo, ne? Ja. Mislim, to je fascinantno, nagrade in podobno. Ne? Se mi, ki se čudimo, odkot globu več 10 milijonov evrov, se on je vsako leto, bil je 20 let direktor, je vsako leto dobil milijon in pol, 2 milijona ven, samo iz teh poslov. Ne? No, sam ta zgodba, da mati podjetja oziroma lastnica podjetja ne more pogledati, ne, zdaj lah povem na primeru, Nova 24 TV je kupila 70% delež demokracije, tudi slučajno ni mogoče, da jaz ne bi vedel, kaj se v tej firmi dogaja. Ne? To je, mislim, si sploh ne predstavljam, kako lahko, če si 100% lastnik, rečeš direktorju, mi boš dal podatke in če ne da, naslednji dan ni več direktor. Ne, ne se tam je šlo še naprej. Ne, ne samo, da Igor Koprivnikar ni mogel pogledati v dokumente Igorja Koprivnikarja, ampak dejansko je potem Igor Koprivnikar skrbno pregledal posle Igorja Koprivnikarja in ugotovil, da je vse v redu. Ne, tako da. Še to, no pečeve so potem Igorja Koprivnikarja pa zamenjali. Tako. Ne? Ja, ja. Ne. Ker ni nič najdu, ne, logično, ne, ja. Hecam se. Demo, mislim, to bi bilo zanimivo vprašanje, zdaj, kje je ta Igor Koprivnikar? Jaz mislim, da je še zmeri v geniju, notri je nekaj, če nič celo član uprave. Recimo, ne? In zakaj recimo? Ni. Se dotikamo ni. Ene zanimive ni. Teme. Vendar, zakaj Igor Koprivnikar ni žvižgač, na primer, ne? Kakorkoli, na nek način nikakor dokument, ki je bil v predvolilnem času objavljen, ne pride v celoti, menda, se spomnim podatka, da ne bi bil na 14 straneh v javnost. Moramo vedeti, da v tej državi vendarle obstaja kar nekaj Igorjev Koprivnikarjev oziroma po domače rečeno varuhov skrivnosti Roberta Goloba, ki bi ga, če malo poenostavim, lahko v tednu dveh spravile trajno iz slovenske politike. Treba se seveda vprašati, s kakšnimi motivi, kdo neke papirje, neke informacije drži pri sebi. Obstajajo tudi v slovenski energetiki, veva oba z Bojanom zelo dobro, ljudje, ki se jim niti pod levimi, niti pod desnimi ne zgodi nič hudega, verjetno je na varnem v predalu nekje pri njih. Ne? Pravi, in čaka na pravi trenutek, ali pa tudi ne. Da je orožje najmočnejše, dokler ga ne uporabiš. Tako. Ne? Ja, to je Dedovšek vedno rekel, ne? Da dokument je najpomembnejši takrat, kada je v predalu. Ja. Čim ga daš ven pa na mizo, je zgubo vrednost. No, dejmo pogledati tisto tiskovno konferenco, kjer je razburkala zadevo, ko je Gašper Petovar, ki bi moral biti danes tukaj, pa žal ni mogel, postavil tri vprašanja Robertu Golobu in odziv in spremljavo gospe, ki je tukaj le za mano, Vesne Vuković. To je pa mislim, da šlo čez visoko toleranco, ki smo jo v Sloveniji navajeni na ignoranco in celo mislim, da gre za direktne grožnje. Ne? Gospod premijer, mene pa zanima, če je bila stalna praksa v GEN-I, ko so jo vodili, da se je preko vodnih podjetij financiralo naznačuje diplomate za pridobivanje energetskih poslov. Druga, zakaj niste naznanili kraj identitete romunski policiji? Pa če boste danes gospod Vuković pojasnila tiste 103 tisoč evrov nakazilo. Meni je hvala za vprašanje. Jaz bi rad ponovno izrazil podporo vsem neodvisnim novinarkam in novinarjem na RTV-ju za njihovo pokončno držo. In da so in predvsem tudi tistim urednikom, ki še niso bili zamenjani, da se držijo tega, da prije do ljudi poštena in neodvisna informacija. To je vse, kar bom povedal RTV-ju iz enega preprostega razloga. Ker žal je teh novinark in novinarjev vedno manj, urednikov in urednic pa tudi. Hkrati bom pa izkoristil priložnost in pozval ponovno Ustavno sodišče, da ne glede na to, da je javni interes, in da nas se to spet kaže, da je javni interes izrazito ogrožen, hitro sprejme odločitev o ustavnosti zakona, ki je dobil plebiscitarno podporo na referendumu in ki jasno pove, kaj si ljudje mislijo,
od sedanje neodvisnosti politike vodstva na RTV-ju. To je odgovor predsednika vlade na vprašanje, na tri vprašanja, na katere po moje bi mogel odgovoriti. Ne? Se zdaj ne vemo, če ga odgovor je. Ne? Je to res odgovor predsednika vlade na ta tri vprašanja ali je odgovor te dame za nami, se pravi generalne sekretarke Gibanja Svoboda Vesne Vuković, novinar, eden od teh, ki so bili na konkretni novinarski konferenci iz večera, tudi vem, kdo je, dejansko bivši sodelavec, je napisal, da je takrat videl iz prve vrste, kako je Vesna Vuković prišepetovala Robertu Golobu že med tem, ko je dobival vprašanje, no tega ne boš odgovoril. Ne? Zdaj, z vsem dolžnim spoštovanjem predsednik vlade, ki potrebuje to sufliranje strani, bodi si od PR predstavnika ali pa od generalnega sekretarja lastne stranke, morda že samo zaradi tega, tudi brez nahrbnikov, ne bi smel biti več predsednik vlade. Ja, glavno to njegova izjava po domačino brez komentarjev. Vsi vemo, če bi se tako obnašal, na primer, prejšnji premier, vemo, kakšen Holob je bil, ampak pustimo to. Slišal sem pa eno drugo informacijo in je, sem slišal, da bi naj bila iz obveščevalnih virov iz Srbije. Težava je posledeča, ker je afero GEN-I preveč eksplodiralo, sem slišal, da bi naj predvsem našo prijateljico Vesno aktiviralo Šolokov imperij, ki bi naj začel množično producirati fake news varianto, da bi sprevrnili pozornost od Roberta Goloba nazaj k Janezu Janši. Ampak to, kdo bo to verjel, pa res brez veze govorite. Vsi pa vemo, kdo bolje pozna Vesno Vuković, kdo je ono. Ne? Naprimer, Bojan Požar je že večkrat povedal, da je ono čisto krvni kader Boruta Jamnika. Ne? Vsi vemo, kdo je Borut Jamnik. Povemo enkrat Bobu Bob, po domače povedano. Borut Jamnik, kdor pozna, boste to lahko vsi tri potrditi, ker se z njim ste se tudi ukvarjali, kaj počne več čas, dela se tako imenovano parkirišča lastniška z delnicami. In njegovi ključni bankomati v Sloveniji tako imenovani so Krka, Telekom, GEN-I in Zavarovalnica Triglav. To so njegovi ključni. In tudi, na primer, ko smo že pretekli, si govorili o podjetju Vesne Vuković, kako smo kakorkoli se imenuje, pa tisti 103 tisoč evrov, jaz trdim, da to gre za klasično Borut Jamnik finto, ker koliko sem jaz zdaj v zadnji čas se Borut Jamnika preiskoval, pa raziskoval, pa pisal, me nič ne čude. Prej ste govorili o GEN-I. Ne? GEN-I velja v slovenski javnosti, pri osrednjih medijih, za oh in sploh in spešno podjetje. Ne? Obračajo milijarde itd. Potem pa pogledaš čisti dobiček. Ne? In kaj opaziš? Naprimer, to sem tudi enkrat sam analiziral, ker me je zanimalo, kakšen je poprečni dobiček bil GEN-I-ja v 16 letih. Ne? In sem gotovil, da je bil čisti dobiček dejansko od celoletnih prihodkov približno 1,5%, kar je katastrofa od katastrofe. In sem preračunal, da je po mojih mišljenjih v tem času izpuhtelo vsaj 300 milijonov evrov. In moralo bi pa dejansko biti takšno podjetje, kot je GEN-I, bi moralo imeti donos minimalno 3%, normalno delovanje pa od 5 do 10% oziroma 10 do 15%, ko se sploh drugo ne pogovarjamo, po domače povedano. Ja, jaz sem se malo igral z temi računi. Po nabavna cena, ki jo dobiva ekskluzivno iz nuklearke, če bi jo pred krizo prodajal po ceni, ki prihaja iz Teša, bi imel 50% oziroma 100% dobiček. Se pravi, dvakrat dražja je bila energija iz Teša, kot je bila energija in prodajo jo niso nikoli po nižji ceni kot iz Teša, kar pomeni, če bi samo to energijo preprodal, bi imel dobička nekje 500 milijonov na leto. Ampak dajmo se vrniti na to, res tudi vse zgodbe so vse bolj bizarne okoli Goloba, ampak ta kraja identitete, ne, to je bila ena, Furs najde nek račun na ime Roberta Goloba. Ne? Evo, že jemljem za let, zakaj? Ne? Furs to najde leta 2017. Po raziskovanju se je potem izkazalo, da ravno leto 2017 je prvo, ko je bila Romunija kot članica evroobmočja sploh dolžna ostalim članicam posredovati podatke o transakcijskih računih. Se pravi, teoretično
bi lahko ta račun bil odprt že 15 let pred tem, ne bi nihče vedel. Ne? Skratka, našli so ga takoj, ko je bilo to sploh v teoriji mogoče. Ne? In potem je Robert Golob 5 let kasneje za potrebe predvolilne kampanje želel dokazati slovenski javnosti, da računa nima, s tem, da je pokazal izpisek tega istega računa za neke 4 ali 5 dni v začetku januarja 2022. Katera banka ti naredi izpisek za račun, ki ga pri njej nimaš? To se je treba vprašati, po mojem, po tem času. No in zdaj, ko je bil v zadnjem času Robert Golob malo večkrat deležen istega vprašanja, med drugim tudi o tej kraj identitete v Romuniji, ne, je prvič po 10 mesecih, ko je veljalo, da te kraje nikoli ni nikomor prijavil, pred dnevi rekel, da jo je pa prijavil romunskemu tožilstvu. Ne? Tako da glede na to, da kadar začuti potrebo, da kaj pojasni, je pravzaprav sam sabo v nasprotju, mu morda Vesna Vuković želi celo dobro, ko mu reče, nič ne boš odgovoril, ker dejansko potem strelja neumnosti, oziroma kot je on uporabil za prvega predsednika, strelja kozle. Ne? Ja, se, že vsa, mislim, že s tistim računom je bila, bom rekel, neka taka, nego, v bistvu res, ena blazna polomija. Ne? On je recimo takrat, ko so prišle te informacije ven, je rekel, da je bil račun odprt v eni zakotni romunski vasici. Ne? Po se je skazal, da je bil odprt ne samo pri avstrijski banki, ampak v središču Bukurešte. Ne? In to par minut hoje od tistega predstavništva Gen.I. In zdaj še en detalj, ki je tukaj pomembno. Da je pa po mojem še najpomembnejše je pa to, ne? Pazite, takoj ko Golob nekaj ur potem postane predsednik vlade, zamenja direktorja urada za preprečevanje pranja denarja. Tega se še ni zgodilo. Ne? Da bi isto noč, ok, zamenja se Sovo, to se že zgodilo. Šefa policije še ne, ampak direktorja tega urada, to bo fascinantno, predvsem zato, ker je hotel takoj dobiti vse vzvode v svoje roke, kar zadeva te razne račune v tujini in tako dalje. Celo tako je bilo, da je tale gospodična gospa, ki je potem postala direktorica, se je fizično bala iti ja, je mogel fizično spremljati minister za finance Boštjančič. Ne? Pravzaprav, to je nekaj vrste, v bistvu bila okupacija tega urada, samo zato, da se več to vrstne informacije ne bi mogle tako predstavljati kakšni uradni poti širiti. Ne? Tisto, kar se mi še zdi tu pomembno, je nekaj, kar je v zgodni fazi razkrivanja tega primera povedala tudi avstrijska banka Raiffeisen, pri kateri je dotični račun naj bi bil odprt. Namreč povsem očitno, kot mi vsi kot bančni komitenti sami vemo, ne, se vse v zvezi z računom, odprtje, zaprtje, poslovanje, pač dogaja ob fizični prisotnosti klienta, se pravi lastnika računa, ob celi vrsti identifikacijskih postopkov, tako da je praktično ta zgodba zame nemogoča. Ne, zanimivo je pa tudi potem, vmes, kot si omenil, Robert Golob postane predsednik vlade, na Raiffeisen se naslovijo neka dodatna vprašanja v zvezi s tem in edino, kar oni do danes še rečejo, je to, da so res v Romuniji dobili neko prijavo, da so raziskali primer, da pa seveda zaradi internih postopkov ne bodo razkrivali, kaj so v zvezi s tem ugotovili. A ne? Zdaj, glede na to, da očitno primer ni potoval iz tožilstva do policije, očitno nič. Ne? Pa itak je izgovor butast. To pa, ne, zdaj, to, zdaj, ko govori, da je prijavil tožilstvo, to pa, če greš pogledati natančno nazaj kronologijo teh njegovih prijav, vidiš, da se upadajo z poslanskimi vprašanji, ne, koga nekdo nekaj pred, postavi pred dejstvo, potem začne on v tej zgodbi nekaj delati. Tako, ne, ne, in isto je tudi to, ne, ko je bil že aprila lani med kampanjo postavljen pred dejstvo, kaj je s tem računom, šele takrat, ne, je po 5 letih, po letu 2017, ko ga je Furs zaznal, on prvič govoril o tem. Ne? Še 14 dni pred tem je govoril, da nima nobenega računa v tujini. Tako. Da sploh nima. Ne? Ja. Pa, zanimivo, ko si zarekel niti v Romuniji, ja. Čeprav se mu je učitelj. Mogoče se je fajn prebrati intervju z Golobom v Mladini, ti si posebej številki poletje, mislim, da je julij lanskega leta, ne, ki ga intervjuje, mislim, da je Povš, ne, urednik, in ga tudi nekaj vprašal okoli tega romunskega računa in tam Golob nonšalantno reče, moji odvetniki so upravili avstrijsko banko v Bukurešti in tako dalje. Zdaj se je pa izkazalo, da ni bilo čisto nič. Ne. Jaz osebno bi rekel, da od vseh zgodb, ki jih danes odpiramo v zvezi z Golobom, teh neraziskanih, je ta definitivno najbolj zaplezana. Tukaj smo slišali toliko različnih verzij, v toliko različnih obdobjih, da praktično ne more nič od tega držati. Nič od tega ni res. Seba, izgovor, da ti nekdo ukradel identiteto na tak način je butast. Ne? Ker če ti ukradejo identiteto, ti ukradejo zato, da ti spraznejo račun. Ne, verjetno, da ti ga napolnejo. Ne? Ja. Zdaj, to ne vem. Jaz mislim, da je na nek način je mogel, bom rekel,
malo vse, ne, dati neko, neko gradivo v roke tem medijem, ki so ga podpirali. Ne. Ker nekaj je pravzaprav mogel reči. Ne, ne. In se je to zdel, po mojem, mu najbolj pripravna stvar za te medije, ki so bili tak na njegovi strani. Verjetno smo vsi v tem studiju slišali že tudi, da naj bi pred časom bil golo posebno opozorjen, da njegovi posnetki iz ekspoziture v Bukarešti obstajajo, kako je pač v to banko vstopal. Kar je glede na fizično bližino sedeža Genija v Bukarešti povsem možno, ne rečem, da gotovo, ampak ker zelo verjetno. Odprt, ne? Lahko, da bo rekel, da je šel račun Genija pogleda. Tako, ne? In zdaj lahko se vprašamo, kdo vse drži predsednika vlade neke suverene evropske države, ne rečem, zakaj, ne? Od obveščevalnih služb pa tudi do internih nekih centrov vpliva in moči, ukolikor je lahko, na primer, en tak posnetek tudi stvar konca njegove politične karijere. Ne? Potem vemo, kako zelo neodvisen je v svojem delovanju. No, če imamo že damo za nami, kot ste rekli, ne, še ta zgodba, ki je bila v tem vprašanju, 103 tisoč evrov nakazanih na njeno podjetje, 14 dni po volitvah bomo razjasnili, zakaj se je to zgodilo, pa 14 dni po tistih 14 dneh, pa v glavnem do tega, da pač bo treba, da mora ustavno sodišče preprečiti taka vprašanja. Ne? Luka? Ja, tako bi rekel. Zlato pravilo je, kot sem slišal iz malo iz tako imenovanih insiderjev poslovne scene, če se znajdeš v takih težavah, glede takih vprašanja, kot se na primer gospa Vesna Vuković ali pa sedanji premier Robert Golob, najboljše je, da si tiho, tiho in tiho in odgovarjaš nič. Ker če bi bil Helbel tiho, še zdaj ne bi vedeli nič. Ker je pa malce govoril, pa se je hitro zgodba razpletla. Samo Golob je predsednik vlade, ne more biti tiho, ne? Helbi je teoretično še lahko tiho, ne? Golob pa mora nekaj odgovor dajati, ne? Se za to je tudi plačati, ne? Ja, normalno. Prej ste načeli temu urado, ne? Naprimer, zanimivo je opazovati, ko se je zgodba odprla in je spet preseglo neko kritično maso. Enako, kot se je meni to zgodilo, naprimer, prvič pri Masliši, ne? Priznam, še vedno sem nov v tem poslu, ne? In zdaj sem drugič to doživel, ko neko kritično točko presežena, kako reagirajo kontramedije, se pravi mainstream medije, ne? In kot so primer, pri Masliši reagirale, so isto reagirali tukaj, ne? Kaj se je zgodilo? Ukrivili so urad za preprečevanje pranja denarja Aleksandra Vučića in Janeza Janšo, ampak to ne drži. Celo zadevo GNI v Sloveniji je dejansko sprožil FURS tole ofero. In urad za preprečevanje denarja je samo poslal pač podatke naprej. To je samo umetnost. In zanimivo je pod zgodbo Anki Vrabec Božič. O tem v uradu sem pisal veliko v zadnjih časov. Naprimer, pri njej je zanimivo to, da bi naj veljala tudi za enega izmed glavnih virov medija necenzurirano, takrat, ko so bili v času Janševe zadnje vlade. Zanimivo je pa drugo, ono bi naj sodelovalo v neki preiskavi proti eni izmed Čolakovih družb, oziroma nekaj izmenjavih podatkov. In preden so ugotovili v uradu, kdo dejansko izdaja podatke, je ona dala odpoved. In kje se je zaposlila? V eni izmed rud Dragana Šolaka. Bi pa povedal še nekaj drugega. Naprimer, pri Martinu Berišaju smo tudi izpostavili podjetja. In kot kažem, Martin Berišaj obožuje poslovanje s Slovence. Ne? Zdaj sta se razkrili podjetji Miola in Zaslon Kosova. Ne? Zaslon Kosova to pač imajo tam džamboje za reklame in to je to. Zanimivo je to, naprimer, gospod Bukovnik je za podjetje Miolo povedal, kako pa kaj v Tarči, ne? Erazem Benjamin Pintar, če se namotim, ne? Ki je sodelovnik Zaslona Kosova, on mirno pove, da nima pojma, da to podjetje obstaja. Halo? Pa XX sredstvo. Je pa še tretje podjetje. Naprimer, albanski medij Metro Gazeta je 13. januara 2023 je razkril podjetje Nacional. Evo ga, to je naslovnica. Takole. In zanimivo je predvsem to, kdo je tukaj izmed Slovenije lastnik tega podjetja. Nikoli si ne bi mislil,
ampak lastnik tega podjetja je celjski Cetis. Evo ga, tukaj so pač imena, zdaj kolikor se vidi. Ja. In evo ga, tole, pa evo, Martin Beriša, kako se lepo podpiše. Kaj še je to? Evo, tle še nek mail, mislim, da kolem. Zanimivo je pa to, s čim se to podjetje ukvarja. Ukvarja se, po mojih podatkih, koliko sem prebiral, s športnimi stavami, igrami na srečo. Zdaj pa malo klink, cin, kdo je sedaj direkt predsednik uprave Cetis? Radenko Mijatović. Kdo je Radenko Mijatović, predsednik Nogometne zveze Slovenije? In kdo je častil povolilno fešto gibanje svode? Radenko Mijatović. To sem mislil, da ti razkril, Bojan, če se namotim. Ne, nisem pa vedel, da ni bil član uprave Cetisa, zdaj še predsednik uprave, kako? Dobro, član, ja. Ne vem, pač, saj... Mogoče si... Borut Jamnik je pa nadzornik tam, ali pa je bil. Ne, on je bil cinkarna celja. Aha. Cinkarna celja. Ja, zdaj, če se bom vrnil na Vesno Vuković, zato ker mislim, da je kar pomembno vlogo igra pred tem, kar se z Golobom zdaj dogaja. Zakaj je ona tako pomembna? Zdaj, jaz, kakor jo poznam, jaz jo nikoli ne bi vzel ne za PR-ko, ne za generalno sekretarko. Ampak očitno ima pa izjemno velik vpliv na Roberta Goloba, ne? Ja, no, zdaj, ona dva se poznata že zelo, mislim, dle časa, no. Ko sem jaz bil leta 2005-2006 na dnevniku, ne, ona je takrat delala v poslovnem dnevniku in že takrat je prijateljevala z Golobom, ne. Ker vem, da je bila že takrat zelo alergična, če smo mi v direktu kaj napisali okoli Goloba in podobno, takrat je delala celo dramo okoli tega. Samo pač te stvari potem malo ti malo pozabiš na to in greš naprej, ne. Ampak Golobov problem, ko je stopil v politiko, je bil to, da nima dobene socialne mreže, ne, dobenih ljudi, ki bi se ukvarjali s politiko, pa bi bili skupaj za njim, ne. In verjetno se zaradi tega, bom rekel, tudi še toliko bolj navezal na to Vesno Vuković, ne. Samo njen problem je pač v tem, ker je ona značajsko, ne, pa psihološko je zelo posebna, povsod vidi sovražnike, ne, povsod vidi same hude sovražnike, ne. In zdaj seveda vsa to psihozo prenaša na Goloba, ure in ure sta skupaj v pisarni, ure in ure mu govori, Tomažič je tvoj nasprotnik, Majer je tvoj sovražnik, Požar je tvoj sovražnik, Peš itak, ne. Dokler se seveda Goloba to enkrat ne prime in potem on tako tudi funkcionira. Sej to v teh njegovih, bom rekel, izjavah in tako dalje se doskrat čutijo, ne, ti prsti Vesne Vuković, včasih počitno prije celo tako daži, da mora direktno naročiti, ne, kaj početi. Ampak to bi rekel, no, ta denarne transakcije, ne, ki so šle na Vesni Vuković, ne, ampak se ne samo od nje, tudi od podjetja ministra za finance Boštjančiča, pa recimo Gorenja, ki je delo Žiga Debeljak, ki je zdaj direktor predsednik uprave Slovenskega državnega holdinga. To je prvič, da se je pokazalo v tej državi, da se res nekatere novinarje po strani plačuje. Vsi o tem nekaj govorijo, kako ti dobivaš denar, kako jaz dobivam denar, kako ti dobivaš denar, ampak zdaj se pa tukaj na primeru Vesne Vuković in Roberta Goloba pokazalo, da to resnično nekje obstaja. Ne? Ne? In to ne velja samo za njo, to velja tudi za Primoža Cirmana, ki je na koncu bil, bom rekel, zadnji delničar tega podjetja, predno je šlo v stečaj. On je poročen za ženo, za direktorico urada za informiranje. Potem imaš tam na necenzuriranem imaš Tomaža Modica, ki je nekaj časa novinar, popoldne delal v parlamentu. In gledajte, to je zdaj nastala neka taka zmešnjava, ampak hvala Bogu, da je to enkrat prišlo ven. Ne? In ta stvar se nekako mora, bom rekel, razčistiti. Ne? Sicer bo res to novinarstvo tako pomešano s politiko, da več, bom rekel, iz tega sploh nikoli ne bomo mogli iziti. Ja, in... Te očitajo, recimo, bom rekel, povezano z politiko, ampak nisi tako zlizan z politiko, kot je recimo konkretno portal necenzurirano preko Vesne Vuković, Cirmana ali pa recimo Tomaža Modica. Takega primera, jaz sem že 30 let v tem poslu, še jaz nisem doživel. No in Vesna Vuković, ne pozabimo, je v zgodbo Gibanja Svoboda najprej vstopila kot predstavnik za odnose z javnostmi oziroma šef PR, ne, z enim skrajno nenavadnim manevrom za nekoga, ki naj bi se ukvarjal z odnosi z javnostmi. Namreč po zmagi na volitvah je slovenski javnosti glede teh transakcij na svoje podjetje obljubila pojasnilo v 14 dneh in zdaj, na pamet rečeno, je bilo to že 100-krat po 14 dni predstavljeno. Skratka, sprašujem se, kakšni odnosi z javnostmi so tudi to, ne, da neke glavne stvari, ki te obremenjuje na prehodu iz novinarstva v politiko, nisi sposoben zagovarjati niti stavkom ali dvema v vsem tem
času 10 mesecev. Ne? To mislim, da je eden najhujših nahrbtnikov tega Roberta Goloba. Ne? To bom rekel, skritje, dokumentirano skritje o tem, da je on v bistvu plačeval novinarje ves čas, že prej, ko je bil poslovnež, te Vesna Vuković je veliko članko njemu napisala, kar preberete. To je ena sama hvala. Že na začetku nocojšnje daje, ko si še, omenil prvič nahrbtnike, sem se želel navezati, pa se bom zdaj. Ne? Sprašujem se jaz seveda, ali ni predsednik vlade, kdorkoli bi že bil, ki ima tako številne nahrbtnike, v bistvu ta hip v fazi duha, v kateri je Slovenija in za kulisje in centri moči, pravzaprav idealni predsednik vlade. A ne? Imaš neštete nahrbtnike, ki jih nekdo poljubno odpira ob določenih kritičnih momentih in te s tem totalno ošibi. S tem, da Robert Golob dejansko tisto morda s čemer niso do takšne mere tisti, ki njegove nahrbtnike epizodično odpirajo računali, je, kako je kljub vsem tem nahrbtnikom samosvoj ne? In dela vse po svoje in verjetno tudi zaradi tega smo zdaj v situaciji, ko mu je podpora strmo padla in ko se ga nekateri njegovi v narekovajih centri moči počasi odrekajo in dajejo roke stran. Gremo zdaj le, oddaja se bliža koncu, me zanima, ker smo odprli ravno to področje. Vemo, da dokler ima podporo medijev oziroma centrov moči, ki obvladujejo te medijev, bo lahko še zelo dolgo deloval tako, kot deluje. Čeprav so zdaj nekateri ali so to opozorila, ne, ali nekdo mal po malem odpira nahrbnik za to, da bo Golob dojel, da ne sme biti tako samosvoj. Ampak vseeno, jaz sem hotel v to oddajo povabiti novinarja iz Pop TV-ja, ki se ukvarja s to problematiko. Ne? Pa nisem imel koga povabiti. Ker se nihče ne ukvarja s tem. Ne? Pa vemo, da je 24 ur ali pa Pop TV bil zmer tist generator političnih afer, kadar so imeli interes. Za vprašanje, v bistvu za vse tri, je res novinarska scena ali pa novinari so tako pod vplivom, da dejansko rabijo zeleno luč, da bo je rekla, aha, zdaj je pa prišel čas, ki treba Goloba zamenjati in bo recimo na naslovnici 24 ur. Povejte mi zdaj v principu eno veliko afero zadnjih 20 let, ki jo je skril Pop TV. Pop TV se ukvarja zelo ciljno, politično motivirano, ne? Veku, potem, ko se je sposoben afero ukotaliti dve časa, ker pač ima veliko vseh samo, Pop TV nikoli ne odpre velikih zgodb. On se nikoli ni lotil velikih politikov. Kdo je največja žrtev Pop TV-a v zadnjih 14 dnevih, poleg vseh zgodb, o katerih zdaj tukaj govorimo, en kirurg, ki je zraven vzel 6000 evrov. No? Mi se tukaj pogovarjamo o resnih balkanskih zgodbah, obveščevalnih, finančnih, ne vem kakšni še, predsednika vlade, Pop TV se pogovarja z enim kirurgom za 6000 evrov, pa še reši življenje nekomu. Ne? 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 Tako da hočem reči, ne toliko računati na Pop TV, Pop TV bo v igro vstopil takrat, ko bo nekdo pritisnil na gumb. Imamo TV, da se je Golob pred kratkim sestal z lastniki Pop TV-ja, se tudi Janša se je sestal z pokojnim Kelnerjem, ampak pazite, kdo je bil pri Golobu za sestanku? Branko Čakarmiš, direktor Pop TV-ja, tega še nikoli ni bilo. Janša še sestal z Kelnerjem, se ni sestal z Pop TV-jem direktno. Ne? Tako da hočem reči, Ko bo prišel čas, ko bo nek konsens nastal v nekem omrežju Levice, da tega Goloba pa zamenja, da so stvari šle predaleč, da bo Levica zgubila oblast, če bo Golob še predsednik vlade, takrat bo Pop TV začel kotaliti neko zgodbo. Celo toliko ne sramni so, da bodo kotalili zgodbe, o kateri zdaj piše Perš. Celo to se bo dogajalo, da bodo citirali Perša čez pol leta, takrat, ko bo hotel Goloba zavedati. Se boste videli, ne? Citirali ga bojo, ne bojo se pa na njega sklicvali. To je drugo, ampak hočem reči, to te stvari bodo uporabljali, ne? Tako da samo iniciativno jaz ne bi načel na Pop TV, kaj je dosti računal v tem smislu, ne? Tist, kar bi jaz glede vsega tega skupaj rekel, bo precej kratko in dokaj splošno, bolj splošno kot Bojan. O tem spletu vrha politike v neki državi, vrha medijev oziroma medijskih lastnikov, organiziranega kriminala, tudi če hočete v končni inštanci, se v neki Srbiji ali pa na Hrvaškem, ki smo jih zgodovinsko vedno imeli za nekaj manj ali pa za politično, kulturno malo nižje od nas, snemajo odlične nadaljevanke, kakršne se na slovenski televiziji žal ne. Klan. Ampak tako, Klan, Novine in podobno. Ne? Ampak pri nas pa to ni nadaljevanka. Ne? Pri nas je to resničnost, pri nas je to nekdo ali pa skupina ljudi, ki dejansko okupirajo Gregorčičovo.
Se pogledajte, takrat, ko je odhajal Milošević, takrat so se tisti fanti beograjskog asfalta pojavljali na televiziji. Ampak pri nas je pa to 20 let kasneje. Lani je bil Ličina. Ne? Ličina Gangsta je bil na televiziji kot junak, ki je uši vlado. Bi sklenil ravno s tem. 20 let potem, kaj se je dogajalo na Balkanu. Ne? Bi sklenil točno s tem, da ko je neka država oziroma družba v fazi, ko je o nekem pojavu družbenem, ki je sporen, snema nadaljevanke in serije, takrat je že ven iz tega in v bistvu razčiščuje svojo preteklost. Mi smo še globoko v tem in tudi glede na zgodbo iz Bosne, ki jo včeraj danes spremljamo, lahko v bistvu zelo hitro dobimo dober pogled, kako žalostno smo zabredli v nekaj, čemur smo ravno Slovenci radi rekli Balkan. Danes smo mi definicija Balkana v bistvu. Luka? Ja, naprimer, jaz zelo spremljam Balkan že nekaj časa, ne? In tudi, naprimer, hrvaškega raziskovalnega novinarja Domagoja Margetića. On je pred leti napisal eno odlično knjigo Krvave balkanske milijarde. Ta knjiga je mogoče še malce boljšem rangu kot sporedni mehanizem globoke države od Rada Pezirja, vendar ukvarjate se z isto tematiko. Ne? In moje mnenje je, da je ta sedanja elektrohobotnica Balkana novi hipo. Glede na, če tiste številke vse držijo in Bog ne daj, da se to res izkaže, da vse je res, bo res to novi hipo. Po mojih informacijah, koliko jih jaz imam, bi se naj ta balkanska elektrohobotnica razpletla do konca leta oziroma najkasneje do marca 2024. In takrat tudi Robertu Golobu ne bodo pomagali ne Pop TV in noben mediji, ne Delo, Dnevnik in tako naprej. Tako da, moje mnenje je, nekaj časa se bomo še tako igrali, malce enim, en drugi, ampak jaz mislim, da ko bodo tujci potrkali Robert Golob, čas je za slovo, bo moral žal Robert Golob zapustiti tudi sceno. No, jaz ne bi rekel žal, ne, ampak... Prenesene evo. Pomeno. Za konec, dejmo to, koliko časa napovedujete Golobu, da bo prišel do tega, ko bo rekel, dovolj je bilo pol leta, leto, leto. Vem, jaz pa še, dajte, januarja 2020, v petek, tam okoli dveh popovdne, je prišel Marjan Šarec pred parlament in dajal neke izjave, takrat je zvedel, da bo mogel v ponedeljek pričati pred komisijo Knovsa v zvezi z Lepo Atašo in tako dalje. Nišče ni imel niti najmanjšega pojma, da bo čez 48 ur odstopil. Ne? Tako da tukaj je vse možno. Ne? Zdaj, koliko slišim, Golob menda pospešeno zbira sredstva, sklade in podobne zgodbe o tem, kako bi uspel prevzeti 51% Gen-I-ja in v bistvu to podjetje nekako transformirati v neko zasebno lastnino, kar bi pač njemu in njegovim generacijam omogočilo stotine in stotine milijonov v prihodnih desetih letih v tej državi. Tako da, lejte, jaz pač večina znancev z leve bi pravi, da bo zdržal maksimalno do konca tega leta. Ja, on... Tudi labiln deluje, se pravi, njemu se dejansko lahko zgodi tu čarec, da v nekem jemlje. Trenutku poči. Ja, v vseh informacijah tudi iz vladne koalicije jemlje stvari zelo osebno in se izjemno ujezi na določene stvari in ima neke impulzivne popadke, da bi obupal in odšel in podobno. V teoriji bi se strinjal z Bojanom, pa bi rekel, da je trenutek, ko bo pripravljen se stopiti, trenutek, ko ga bo pričakal, popolnoma dokončno sprivatiziran steber energetike, sedanji pod imenom GEN-I, morda takrat s kakim tujim partnerjem in se bo lahko vrnil morda še na lepše, odkoder je odšel, vendar vejica je tu pomembna, politika gre po mojem mnenju Robertu Golobu v teh 10 mesecev tako izjemno slabo, da ga lahko konec te njegove zgodbe na vladi preseneti tudi preden, bo ta steber sprivatiziran in lahko ostane tudi brez tega. Ampak da končam vendarle v slogu, smilit se nam pa ne rabi in verjetno za Maškov, za Roberta Goloba ne bomo zbirali niti v tem primeru. Ne. Jaz povem tako, marec, če bo marec 2024, povem pa tudi to, ker si trije zelo dobro spremljate pač politiko, insiders in tako, Bob, če še enkrat povem to besedno zvezo, ki sem danes že nekajkrat ponovil, dejansko bo Robert Golob odšel takrat, ko se ga bo naveličil Borut Jamnik. To je to. Spoštovani gostje, hvala za te komentarje. Drage gledalke, dragi gledalci, to je bilo za danes vse. Tema je zanimiva, odvijala se bo še nekaj časa.
Kdaj bo pa učil Robert Golob, bo pa zelo očitno v kratkem pokazal čas. Hvala lepa in lahko noč.